Lepo pozdravljeni. 19. oktobra bo v Kongresnem centru Brdo pri Kranju potekala že šesta mednarodna konferenca o e-identifikaciji in e-storitvah zaupanja, na kateri se nam bo pridružilo tudi podjetje Netis. V moji družbi danes pozdravljam dr. Alena Horvata, ki nam bo zaupal več o razvoju rešitev za naslednjo generacijo e-identitete. Alen, pozdravljeni. Dober dan. Tako da iz vašega življenjepisa lahko razberemo, da ste kot strokovnjak za tehnologijo blockchain in digitalno identiteto aktivni v različnih evropskih in globalnih organizacijah. Lahko mogoče podrobneje predstavite, kje vse delujete in zakaj si v okviru teh delovnih skupin prizadevate? Ja, seveda, najlepša hvala za povabilo. Torej, sodelujemo pri pač kar nekaj standardizacijskih telesih, kot sta OpenID Foundation za avtentikacijo. Poskušamo sodelovati tudi pri ISO standardu, ki je v zadnjem času zelo napredoval na področju digitalnih identitet, še posebej na področju digitalnih vozniških dovoljenj. Smo pa v bistvu med najbolj aktivnimi pri projektu EPSI, ki je Evropska blockchain infrastruktura, ki je v bistvu vzpostavila digitalni okvir za izmenjavo poverilnic na v bistvu odprt in zaupanja vreden način, tako da lahko vsak deležnik v ekosistemu na preprost način preveri, ali so podatki, ki jih uporabnik deli, resnični. Poleg tega pa vse skupaj je zasnovano tako, da so uporabniki oziroma pač kar se da zaščiteni, ko pride do osebnih podatkov in pa zasebnosti, ker je v bistvu zelo pomembno za razvoj digitalne identitete v prihodnjih letih. Kako pa po vašem mnenju k naslavljanju teh tehnoloških izzivov, ki so povezani z digitalno oziroma identiteto in storitvami zaupanja, pristopa Evropa? Evropa je ubrala zelo drzno smer, in v bistvu začela postavljati tudi nek svetovni standard. Namreč, poleg Evropske blockchain iniciative se je v bistvu pred kratkim odprla tudi, oziroma je prišla nova regulacija, eIDAS verzija 2, ki v bistvu zelo ambiciozno naslavlja problem digitalne identitete in pri tem poskuša vzpostaviti okvir, ki bi pokril ne samo identifikacijo uporabnikov, temveč tudi deljenje ostalih digitalnih dokumentov na uporabniku prijazen, varen in pa na način, da se ohranja integriteta uporabnika in da je to v bistvu zelo, zelo težko oziroma ja, ponarediti, ker vemo, da je pač kraj identitete pogosta. Prav tako pa ni interoperabilnosti med različnimi domenami in to naslavljati ta, mislim, ta problem je zelo zahteven in Evropa v bistvu zelo dobro pristopa k temu in v naslednjih letih lahko vidimo velike premike na tem področju. Super. Kaj pa lahko recimo od teh prizadevanj pričakujejo uporabniki? Kaj recimo to pomeni za podjetja, za organizacije? Jaz osebno vidim to kot naslednjo stopnjo razvoja pri sami digitalizaciji. Namreč šli smo iz, bom rekel, papirnate oblike v digitalno, kar je bil prvi pristop in trenutno je se digitalizacija zelo dobro obnesla znotraj posameznih domen. Zdaj pa je pomembno, da se začnejo ti podatki pretakati na varen in pač zaupanja vreden način tudi med domenami. In to predstavlja nekaj izzivov, kar nekaj izzivov. In to so tiste, se pravi, rešitve, ki se izoblikujejo danes znotraj Evrope, so tiste, ki v bistvu naslavljajo ta problem in končno omogočajo v bistvu prost pretok podatkov med različnimi domenami, na način, da jih različni deležniki razumejo, da jih lahko neodvisno preverijo in tudi zaupajo in imajo zagotovilo, da prihajajo iz vira, ki ga sami tretirajo kot zaupanja vrednega. Zdaj, za nas kot uporabnike bi to pomenilo, da v idealnem primeru seveda
da bomo imeli recimo eno aplikacijo, ki se imenuje digitalna denarnica. S pomočjo te digitalne denarnice potem nadziramo vse naše digitalne dokumente, od vozniškega dovoljenja, elektronske izkaznice, plačilnih kartic, do dokumentov, ki jih v bistvu večinoma danes delimo preko elektronske pošte. Vse to bomo lahko potem varno v bistvu nadzirali in delili preko, preko pametnih digitalnih denarnic, ki nam bodo to omogočale. Tako da to je ideja, to je in cilj, in Evropa uspešno stremi k temu cilju. Super. Kako pa v Netisu, ker ste zaposleni, sledite smernicam in nekim standardom pri razvoju lastnih rešitev? Kako jih recimo testirate na trgu in kako jih potem sprejemajo tudi uporabniki? Ja, v bistvu pri vsem skupaj je bistveno, da se vse rešitve opirajo na odprte standarde, zato ker odprti standardi pri tem, pač, ko pride do točke, do tega, da mora biti rešitev interoperabilna med domenom, je zelo pomembno, da obstajajo nek skupni imenovalec na različnih domenah. In odprti standardi so ključni za razvoj na tem področju. Torej, sami ne samo sledimo, temveč tudi poskušamo oziroma prispevamo k odprtim standardom na področju autentikacije, deljenja podatkov, preklica digitalnih dokumentov. Prav tako znotraj projekta Evropske blockchain infrastrukture smo ogromno prispevali k testiranju in razvoju različnih profilov za izmenjavo podatkov. In seveda za podjetja in partnerje to je ključnega pomena, zato ker se ne želi ustvariti, se ne želijo zakleniti na nek določen ali pa zaprt standard, ki jim potem onemogoča širjenje v bistvu, na druge domene ali pa bi v bistvu njihove uporabnike omejil samo na določeno tehnologijo. Tako, to so stvari, ki jih vidimo kot ključne za pozitiven razvoj na tem področju. In kolikor opažamo tudi podjetja, vse bolj in bolj cenijo oziroma vidijo dodano vrednost v tem, da se uporabljajo standardi, ki so odprti in tudi preverjeni strani strokovnjakov, se pravi, da se ne gre razvijati lastnih standardov, kar potem vodi v dodatne stroške ali pa pri težave, do težav pri interoperabilnosti. Aran, najlepša hvala, ker ste vzeli čas za ta današnji intervju. Tako da ob zaključku bi pa v bistvu vse skupaj želela samo še povabiti, da se nam pridružite 19. oktobra